Evo, tukaj še enkrat javljamo iz podjetja Soven, zato ker vam pa moramo pokazati, če je bil za stirko volna in konoplja. Več bo pa Žiga povedal o tem. Ja, torej, to še eden izmed najnovejših produktov, to razvijamo zadnje dve leti, je mešanica 50% volna, 50% konoplja. Zakaj? Kot smo prej rekli, prejšnji vdaja, ne, je volna zelo dobra za vrt, tukaj, ko pa damo še konopljo, še pa dobimo par drugih stvari, ne, hkrati so spet vitamini za zemljo in še druge snovi, katere pa najboljše, da si obiščete našo stran, pa boste več zvedli v njih. Ja, tako je vrtičkari, konopla, volna, spet se vrača nazaj, počasno vsa vrtičkarska mesta, zato da boste imeli več prostega časa, pa bolj zdravo zelenavo, pa manj vode boste porabili. Ajde, se vidimo naslednjič.